Čeprav je kašelj naš obrambni mehanizem, pa kljub samovolaju pa pogoji, kdaj ga sami ne zdravimo. Torej, če je kašelj dlje časa trajajoč, recimo 4 ali več tednov in se pri tem ne izboljšuje. Če imamo vrsta čas ali dlje časa povečano telesno temperaturo, ki jo ne uspemo znižati. Če ob tem kašlju tudi teže dihamo, kar lahko nakazuje tudi recimo med ostalim na pljučnico in podobno, ali pa kot četrti primer tipičen je, kadarkoli imamo obarvan izpljunek oziroma izmeček. V takem primeru seveda ne zdravimo kašlja sami, temveč obiščemo zdravnika, da ugotovi, kako bomo tako stanje najbolje ustrezno zdravili. Farmedika, vaš partner pri zdravju.